Še nekaj od blokad, ne bom ponavljala Teš 6. Potrebovali smo precej časa, pa še kar nismo prišli do zaključka. Ne bom omenjala mojega predloga, da je potrebno razrešiti upravo agencijo za upravljanje kapitalskih naložb, ker gre za očitne kršitve zakonov, za nestrokovno upravljanje dela, pa naši predlogi naletijo na gluha ušesa. In ključno, kar se meni zdi nesprejemljiva blokada, vse leto, odkar sem ministrica, je ta, da praktično v enem letu, razen tistih stvari, ki so bile neposredno v pristojnosti ministrstva za gospodarstvo, nismo naredili nič za konkurenčnost gospodarstva, nismo naredili nič za odpiranje novih delovnih mest. To pa so ti sicer zdaj predsednik vlade zanče na tiskovni konferenci rekel, da zdaj pa bo prva prioriteta konkurenčnost gospodarstva, da zdaj se, da to zagotovo bo tudi rebalans v tej smeri pripravljen. Jaz bom rekla, samo bomo videli, ali se bojo njegove besede vse res uresničile. Jaz sem glede tega skeptična, seveda si pa želim, pa če je naš odstop zdaj prispeval k tej streznitvi, želim si seveda, da bi ta vlada ali katerakoli druga končno razumela, da je konkurenčno gospodarstvo in vlaganje v nova delovna mesta tista pot, ki je ta prava za nas.